Nekako sam sem vedno zagovornik tega, da stvari morajo teči po pravilu, torej da so pravila tista, ki nas nekako vodijo. Je pa res, da včasih je potrebno narediti kakšne izjeme in nekako sem bil prepričan, da Tajra, glede na to, da je zastopala našo državo, torej tekmovala za našo zastavo, z našo državo od zunaj v svetu in tudi dosegla te rezultate, ne, ravno v istem terminu, kot so bili ti testi. In nekako sem upal, da bo ji dan en dodaten termin, ker bi lahko nekako šla skozi te motorične teste, za katere jaz vsekakor sem prepričan, da ne bi bila za njo nekakšna ovira, glede na to, da je vrhunska športnica. Jaz še vedno upam, da bo fakulteta šla nasproti temu in da na koncu bo lahko te izpite opravila in se uspešno udeležila letnika.